da so sproščene, ko hodijo, da imajo zravnane noge, da verjamejo vase, da so zravnane, lepo drža poravnana, mačji oči, da gledajo fotografe, lepo brat. Make-up za S. Oliver je bil svež, barvit in spomladanski. Mislim, da imamo zelo veliko slovenskih oblikovalcev in zato tudi v trgovini podpiramo slovenske oblikovalce, stojimo za njimi, trudimo se prepoznati čim več mladih nadobudnih in jih plasirati na trg. Meni je bil najbolj pri srcu bel kostim, zato ker je bil kombiniran z čudovito belo bluzo s potiskom in dvignjen z ostalim z temi čudovitimi rožami. 100% vsi barvni kosi, to pomlad sem ful navdušena na tem, ko bom lahko vključevala barvo v svojo garderobo. Moji najljubši kosi so bili vsi, ko sem imel gor polkadoc, zaradi tega, ker je to moj trenutno najljubši trend, sploh glede na to, da so take pomladne, sproščene oblekce, tako da definitivno to. Na splošno bi pa tudi za moj najljubši trend za to pomlad izbrala karkoli pikčastega, luz, plapolajočega. Cvetlice, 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 cvetlice. Vse mora biti posuto z rožami. Zato pomlad. Dolge obleke. Zato pomlad mislim, da bojo te nogavičke, ki so te mesh nogavičke različnih barov, različni vzorčki, isto žabice. Ful sem navdušena nad tem, tako da probavam že vključiti v svojo garderobo in se veselim, da bom še več. Thank you.